Kulturno društvo Štefan Raj Turnišče deluje od leta 1979. V sklopu kulturnega društva aktivno delujejo tri sekcije. Sekcija pevk ljudskih pesmi, folklorna skupina, sekcija ročnih del. V 70. leta sega začetek ohranjanja ljudskih pesmi, ki so jih skrbno zbirale, s prepevanjem negovale in tudi posnele starejše pevke ljudskih pesmi, ki so to kot kulturno dediščino prenesle na mlajše pevke. Pevke smo že posnele z goščenko Spominčice. Se svojo pesmijo pevke ljudskih pesmi popestrimo mnogo občinskih prireditev, se udeležujemo območnih revij, seminarjev in gostovanj po povabilih. Pred 40 leti je nastala tudi folklorna skupina, ki vse do danes ohranja ljudske pesmi, plese in običaje domače pokrajine in bližnje okolice. V svojem delovanju je ljudsko izročilo predstavila z domcem v tujini ter gostovala v raznih krajih po Sloveniji. Člani folklorne skupine sodelujejo na prireditvah v domači občini, na humanitarnih prireditvah ter izvajajo plesne delavnice ter delavnice okrasje prekmurskega pozvačina, kar nameravamo letos ob 40-letnici ovekovečiti na DVD. Naj omenim še sekcijo ročnih del, ki združuje raznoliko ustvarjalno dejavnost, od izdelovanja izdelkov iz skrep papirja do izdelave nakita ter našivavanje, kvačkanje, klekljanje. Svoje znanje in sposobnosti članice sekcije v duhu medgeneracijskega sodelovanja prikazujejo na raznih delavnicah, bazarjih in razstavah, kot sta velikonočna in božična, ki jo društvo uspešno organizira že nekaj let. V 80. leta sega začetek literarnega natečaja, ko je izšel literarni zbornik Iskanja in tako napovedal tradicijo današnjega natečaja imenovanega ustvarjalno literarno likovni multimedijski natečaj s številnimi sodelujočimi, katerega vsakoletna sklepna prileditev je ob slovenskem kulturnem prazniku. Namen društvene dejavnosti je ohranjanje kulturne dediščine naših prednikov, pete, plesne, oblačilne, ustvarjalne ter prenašanje le-te na mlajše rodove. Kulturno društvo Štefan Raj skuša v sodelovanju z Javnim skladom za kulturne dejavnosti Lendava, Zvezo kulturnih dejavnosti Lendava, Zavodom Kolšta in občino skrbeti za kulturni utrip kraja, ki zaobjema prireditve, koncerte, natečaje, predstave, delavnice, seminarje, srečanja in pomeni nepogrešljivo vrednoto našega življenja, nam dviga in dopolnjuje kvaliteto bivanja, daje moralno in duhovno zadovoljstvo ali nas preprosto osreči, razveseli.